Vsako leto, 31. novembra, se na Blejskem gradu zberejo duhovi, okostnjaki, čarovnice in ostala strašna bitja, ki poskrbijo, da nam obisk gradu požene strah v kosti. Tudi letos so se dogajale prav čudne stvari. Zaenkrat sem uspela ugotoviti, da so čarovnice na zgornji terasi zakuhale en čuden napoj zelene barve, iz katerega se kadi, in zdaj ga talajo vsem otrokom. In zdaj te otroci tukaj po gradu pokajo vse balone. Jaz ne vem, kaj se dogaja, ampak one govorijo, da v tem čarobnem napoju ni nič. Noben ne verjame čarovnicam, sploh ko rečejo, da v čarobnem napoju ni nič, tako da še ne vemo, kaj se dogaja, definitivno pa nekaj straši. Zdaj vsi ugotavljamo, upamo, da uspemo najti krivca, če pa ne, pa naslednje leto spet začnemo. Duhovi preko dneva niso pretirano zlobni, zato takrat Blejski grad upajo obiskati tudi najmlajši otroci. So pa nam jo zakuhale čarovnice. Kakšen napoj kuhate danes? Čarovniški. Ti za zvečer je mečkan take čudne sorte, ma mače, lulanje noter, netopirjev znoj, kačjo slino. Od tega zdaj zjutraj za otroke smo pa dali vilinsko srečo, pa vilinski prah. In je nastrašansk dober. A boste malo probala? Ne boste ratala zelena? Jaz sem cel večer delala recept, pa sem več krat probala, pa mi je malo na kožo udaril, ampak dva šluka pa ne bo škodval. Tako da kar izvolite, le naredite dva šluka. O, tudi vama ne bi pasal, ne, en požirk ali pa dva, bomo tudi njemu dal. Takole, samo da me jih premešala, ne da. To je pa moja vajenka, no pa zdaj učim, da bo pa za drug let že ona sama pripravljala ta napoj. Prav dobro nam je. Otroci so poleg degustacije čarovniškega napoja pokali balone, balinčkali z bučami in se sprehodili skozi strašni labirint. Pod gradom pa so se z zombiji igrali med dvema ognjema in tudi zaplesali. V kaj ste oblečeni? Čarovnica. Čarovnice. A ste se udeležili že vseh delavnic? Ene še ne. Katera vam je pa najbolj všeč? Klej, ko sem metala bučo. Zdaj slišala sem, da ste že probali čarovni napoj. Iz česa pa je narejen ta čarovni napoj? Narejen je iz mačje sline, pa iz natopirih sous, pa iz kačje sline. Kakšen okus pa ima ta napoj? Mi dve ga nisva probale, sva pa ta drugega probale. V večernih urah, ko se ugasnejo vse luči, pa se prebudijo najstrašnejša bitja. Letos so nas obiskali prav posebni duhovi in pošastni krvološneži iz Grozljuk. V vsakem prostoru v gradu je bilo mogoče podoživljati najsrhljivejše trenutke iz grozljivih filmov. Iz katere grozljivke ste danes prišli? Kljub paranormalnemu dogajanju na gradu nekateri obiskovalci ostajajo neustrašni, drugi pa malo manj. Danes sta videla, da tukaj na gradu straši. Katera soba vam je pa najbolj zakleta? Ja, sem Mara pa to. Ja. Meni je bilo najbolj štale galerija. Najbolj strašljivo mi pa bilo, kar so se slike rukale isto kot posnetek. Malo čujen je pa bilo, kaj stov kar zginil. V eni nisem nič videl, ker so vsi bili 2 metra višji od mene, tako da nič ne moram reči. V ta drugi mi ni bilo tako strašno, ampak je bilo še zmeraj ful fajn. V teli je bilo najsrhljivejše, da je takaj snemal, je imel zelo antiklimaktično reakcijo. O ne! Tam žagal je, un žagal pa maškare so tukaj pa vse, pa gost koti. A ste danes prvič na gradu? Prvič smo sem prišli, ja, za nočarovnice. Zdaj ste videli, da je ta grad zaklet. Ja, res. Kaj vam je bilo pa najbolj grozno? Najbolj grozna mi je bila Samara.
Prav z množičnim obiskom neustrašnih ljudi in superjunaško glasbo pa nam je za eno leto uspelo pregnati strašna bitja, tja, odkudar so prišla.